Živjo, povej mi, kateri so prve tri stvari, na katere pomišliš, ko se odločaš o fit prigrizku oziroma malici. Če vprašaš mene, so to NORDOV okus, visoka kakovost in vraklično pakiranje. Ampak vedno, ko naletim na nov izdelek, za katerega se mi zdi, da bi lahko obvestil izbiro in naredil vidik še bolj raznolik, sem ponavadi razočaran. Kljub številnim obljubam proizvajalca, hitro ugotovim, da gre za klasičen tek. Verjetno ti je ta situacija poznana, no na srečo pa zgodba ni vedno enaka. Pred kratkim. Sem dejansko naletel na izdelek, katerega sestava je tako kvalitetna, da sem pomislil, da gre za napako, da pretiravam. V današnji objavi ti razkrijem resnico o mlečnem izdelku, ki je bil pred dolgo časa skrit na severu zahode Evrope. Pred več kot tisočletji so skandinavski priseljenci, po nekaterih podatkih, predvsem Vikingi, začeli naseljevati področje današnje Islandije. Poleg vsega ostalega so seboj prinesli tudi znanje in čudežni recept za pripravo svoje vrstnega mlečnega izdelka. Gre za živilo, ki mu nekateri celo pripisujejo zasluge, da Islandci živijo najdlje v primerjavi z ostalimi evropskimi narodi. No ne glede na vse, pa gre za izdelek. Ki po hipu procesu osvaja svet in iz dneva pridobiva na svoji prepoznavnosti. In opozarjam te, da ne gre za nobeno naključe. Izdelek, o katerem govorijo v današnji objavi, se imenuje Skir. Za ta superokusni prigrize, ki je pripravljen iz delno posnetega mleka, se uporabljajo tudi imena, kot je recimo vikinški jogurt ali vikinška superhrana. Gre za mlečno poslastico, ki v fazi predelave dodajo probiotske kulture in kasneje odstranijo sirotko. Na hitro lahko rečeš, da je izdelek precej podoben jogurtu, ampak te takoj opozarjam, da mu s to ceno narediš ogromno krivico. Pa ne samo zato, ker je po mojem mnenju precej bolj okusen in je po sami strukturi bolj gost oziroma kremenast. Glavni razlog, zakaj ta izdelek po hitrem postopku svajce v svet, je njegova naravnost fantastična sestava. Brez vsakega dvoma lahko rečem, da gre za Ferrari med mlečnimi izdelki. Prva lastnost, ki je sicer značilna tudi za nekatere druge mlečne izdelke, je izredno visoka vsebnost beljakovin. V povprečju govorimo o 11 g beljakovin na 100 g izdelka. Če ta podatek primerjava z navadnim jogurtom, v katerem se v 100 g skriva približno 3,7 grama beljakovin, potem hitro postane jasno, o kakšni konkretni razliki govorimo. Poleg visoke vsebnosti pa je izredno pomembna tudi sama kvaliteta beljakovin, ki se nahajajo v določenem mlečnem izdelku. Tista beljakovina, na katero te moram nujno opozoriti, se imenuje kazein. Za razliko od večine ostalih, se ta sprošča počasi, kar pomeni, da ima organizem na razpolago več časa, da absorbira nujno potrebne hranilne snovi. Zato ni na ključe, da faktor biološke vrednosti, tisti, ki nam pove, o kakovokvalitetnem viru beljakovin govoriva, v primeru vikniškega jogurta znaša 87, kar ga po kakovosti uvršča v sam vrh beljakovinskih prigrizkov. V fazi preobrazbe so beljakovine izredno pomembne, ker pozitivno vplivajo na raven krvnega sladkorja. Preprečujejo razgradne čiste mišične mase, uravnavajo apetit. Poskrbijo, da v samem mirovanju porabimo več kalorij in, kar je najpomembnejše, bistveno zmanjšajo možnost za pojav jo-effekta, ki velja za najbolj neugodnega. Lekdo si želi, da bi se po tistem, ko se končno znebiš od večjih kilogramov, te spet vrnili na svoje mesta. Druga super lasnost, po mojem mnenju, najbolj kvalitetnega mlečnega izdelka je nizka osebnost maščob. Da ne bo pomote, maščobe so nujno potrebne za super počutje, zdrave in uspešno preobrazbo, ampak samo v primeru, če govorimo o kvalitetnih in seveda o pravem razmerju. Ker pa so tiste, ki se nahajajo v mlečnih izdelkih, lahko nekoliko neugodne, je podatek, da je skir skoraj da brez maščob tisti, ki se ga vedno razveselim. V 100 g izdelka se nahaja 0,2 g maščob, kar je praktično zanemrljivo. Za piko ni pa poskrbi še podatek o tretjem makrohranilu. Če se ti zdi, da vsako živilo na neki točki odpove oziroma poposti, ti pove, da se motiš. Poleg odlične minokislinske sestave, nizke osebnosti maščob in odličnega okusa, je tudi delež enostavnih ogljikovih hidratov, te so glavni krivec za vse odvečne maščobe, zelo, zelo nizek. Govorimo o 4 gramih naravno prisotnih sladkorjev na 100 gramov živila. Preden pa zaključim z današnjo objavo in preden mi pobežimo v trgovino, pa še eno vprašanje. Vsi govorimo o beljakovinah, ogljikovih hidratih in maščobah. Kaj pa vitamini in minerali? Ne pozabi, da so mikrohranila izredno pomembna za samo počutje in fit postav. V mislih imam močan imunski sistem. Dober vi, močni kosti in zobe, prožno in čvrsto kožo, optimalno celično presnovo, in tako dalje. In zakaj omenjam to ravno v tej objavi? Zato, ker skir poleg vsega ostalega vsebuje tudi številne vitamine in minerale in to v konkretnih količinah. Da bo stvar bolj jasna, pomaga tale tabela. Če se odločiš in na svoj delnik umesti 170 gramov vikinškega jogurta, to je poprečna osebnost enega lončka, to pomeni, da v svoje telo neseš naslednje količine nekaterih mikrohranil. Deleži so za preprosto prigrize, ki si ga privoščiš praktično kadarkoli in kjerkoli, res konkretni. No in če že omenjamo priročnost, naj to pozorim na še en pomemben podatek. Glede na to, da sem v današnji objavi izdelek, ki spostavi predvsem kot obrok, ki si ga lahko privoščiš v času malice, ko si na poti, oziroma takrat, ko nimaš veliko časa, to še vedno ne pomeni, da v starih situacijah popolnoma odpadne. Sploh ne. Glede na to, da izdelek vsebuje kazajn, če se še spomniš, tista beljakovina, ki se sprošča počasi, ti svetujem, da skir na svoj deli komistiš tudi v večernih urah. Tako bo tvoj organizem med tem, ko počivaš, imel na razpolago ogromno hranljivih snovi, tvoje mišice pa bodo veččas navarne. Glede na vse pozitivne lastnosti, ki se skrivajo v tem superkusnem mlečnem izdelku, sem prepričan, da že razmišljaš o tem, da ga preizkusiš. In garantiran ti, da ti ne bo žal. Bom pa zelo vesel, če se oglesiš in mi sporočiš, kako se ti prigrizek dopade.